Jaz sem Miha Blažič iz Novega mesta Dragač, trenutno pa smo na Dolu pri Kolpi z ekipo beguncev iz Ljubljane, ki smo na povabilu lokalnih turističnih delavcev prišli na obisk in gremo na en spust, ko ga bomo simbolno poimenovali migrantski spust po Kolpi. Kdo pa vse sodeluje na tem spustu? Povabil nas je Tine Lindič, v bistvu, ko je želel neko dobrodošlico izraziti, da pokaže tudi nek drugačen obraz Bele krajine, kot jo mediji prikazujejo, in tudi drugačen prikaz tega, kaj predstavljajo begunci v Sloveniji. Tako da se nekako spoznamo, da se spoznajo tudi z ljudmi tukaj, pa da v bistvu se nekako s to naravo srečamo vsi skupaj. Sicer pa tukaj so begunci, nekateri že dlje časa so v Sloveniji, že par let tukaj živijo, delajo, hodijo v šolo, nekateri pa, ki so pred kratkim prišli, smo iz Palestine, Sirije, Iraka, Irana, Somalija, Sudan, Eritreja, Bangladeš, še kakšen bi se našel. Kakšen status pa imajo trenutno v Sloveniji ti večina? Nekateri so prosilci za azil, nekateri pa že imajo status. Večina, ki so danes tukaj, so še prosilci za azil, ki živijo v azilnem domu. Barbara Vrpivec iz Ljubljane. Danes sem tukaj zato, da se podružimo z ljudmi, ki so prišli iz drugih koncev sveta, pa z ljudmi, ki so tukaj iz Bele krajine, da se skupaj spustimo po reki, se malo zabavamo, pa tudi pokažemo, da se lahko družimo in preživimo eno lepo popoldne skupaj. Kaj je ta spust? Da pokažemo ljudem, da smo vsi ljudje, nič drugega. Samo zaradi tega, da vidijo, da so tudi ti, ki prihajajo k nam, samo ljudje, nič drugega. Jaz sem Ahmed, pišem se Abu Adra, sem prihajal iz Palestine. Danes pridem tukaj, malo počivam. Eto, hvala. Koliko časa pa že si v Sloveniji? Ja, sem tukaj 7 mesec. 7 mesec. Ja. In v 7 mesecih si se naučil slovensko? Ja, se učim vsak dan. Ubejdula, pišem se Sahizada. Sem iz Afganistana in živim v Sloveniji. Koliko časa že? Že 3 leta, 7 mesec. Moje ime je Zana Fabijan Blažič, danes sem tukaj na migrantskem spustu po Kolpi, ki so nam ga organizirali domačini, ki se ne strinjajo z žico, ne strinjajo z migrantsko politiko, ki jo izvaja Slovenija. Tako da kljub temu, da v medijih slišimo zelo veliko tem, kako domačini se bojijo beguncev in tako naprej, se ne želijo njihovega prihoda, želimo mi pokazati, da lahko vse nas obivamo, se družimo skupaj, se imamo fino. In mislim, da bomo imeli danes en tak čudovit dan, gremo z raftingom po Kolpi. Sem iz Irana, še lepo. Bela krajina, dol ob Kolpi, vedno in vedno znova prihajam sem. Zadnja leta bolj slabo voljo. Zakaj? Mi smo danes tukaj z ljudmi, z begunci iz celega sveta, da preženemo ta zli duh, te bodeče žice, ki je naredila reko Kolpo, tako rekoč za napol vojno območje. Tako da imam sporočilo za vse Slovence, ki jih je strah, da zberajo tok poguma, pa tok, da imajo tok srca, da poslušajo te ljudi, njihove zgodbe in mislim, da jim potem ne bo strah, ampak jih bo potem sram. Meni prihod sodelci.
Martina, lahko gremo? Ej, če niste se skupaj dali. A? Skupaj se dejte. Vse je vrsto, da se skupaj postavite. Mi bomo na ribe, da se skupaj postavite.